na radnih predavanjih treh znamenitih predavateljev, in sicer bo prvi nastopil dr. Branko Marušič z prispevkom, Pregled zgodovine visokega šolstva na Goriškem. Doktorja Branka Marušiča ni potreba posebej predstavljati, v našem prostoru je že dolga leta zelo znan kot temeljit zgodovinar, ki se posveča predvsem našemu prostoru, bodi si, da gre za narod, obdobje med drugo svetovno vojno, bodi si, da gre za čas okupacije, bodi si, da gre za zgodovino šolstva na Goriškem in tako dalje. Skratka, lahko bi rekel, da skoraj ni področja, ki ga kot zgodovinar dr. Branko Marušič ne obvlada, je, lahko bi rekli, malo po domače živi leksikon. Poleg tega je pa njegovo delovanje izjemno dragoceno zato, ker ves čas posega tudi čez realno ali ustvarjeno mejo. Skratka, povezuje naš prostor, ki je, kot veste, večkulturni, večjezični, tako da je z tega stališča še posebej dragocen. Glede na to pa, da je tudi eden od najbolj zaslužnih za nastanek novogoriške slovenistike, mislim, da je popolnoma pravilno, mimo grede še eno, da povem že to, da je bil kar nekaj let tudi direktor Goriškega muzeja, potem pa dolga leta vodil izpostavo znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti v Novi Gorici. Toliko na kratko, spoštovani dr. Branko Marušič, imate besedo, prosim. Hvala lepa, spoštovani. Pripovedovanje o začetkih iz višjega ali visokega šolstva na Slovenskem se začenja leta 1597 z letom prihoda jezuitov v Ljubljano in z ustanovitvijo njih šol. V Gorico so prišli jezuitje malo kasneje, leta 1615. Njih šola se je začela leta 1619 s pripravljalnim razredom in nato 1620. leta s prvim gimnazijskim razredom. Postopek uvajanja višjih študijev na slovenskih tleh in na tleh sosednjih ozemelj je pričel razmeroma pozno. Vse so prve evropske univerze, predvsem v Italiji, nastajale že od srede 11. stoletja dalje. Slovenski kraj, najbližja univerza je bila v Padovi, ustanovljena leta 1222. Dunajska univerza je bila ustanovljena 1365. V Grazu pa 200 let kasneje. Univerzi sta bili namenjeni za avstrijske dežele, kamor je sodilo 90 slovenskega ozemlja. Na ozemlju, kjer se stika ta slovanski in romanski svet, je vznikla misel na ustanovitev univerze v krogu oblejskih patriarhov. V začetku 14. stoletja je patriarh Otobon v Džemoni oziroma v Huninu razglasil svoj namen, da ustanovi univerzo v Čedalu. Patriarh Bertrand je bil v 1339. leta papežovo dovoljenje za njeno ustanovitev. Očitno je propad posvetne oblasti obenskega patriarha prekinil prizadevanja za ustanovitev univerze v Furlaniji. V okviru Beneške republike so študentje iz ozemlja obenskega patriarhata obiskovali univerzo v Padovi. Z ozemelj, ki so po letu 1500 postala Habsburška, pa so se podajali na Dunaj in kasneje v Gradec. O začetkih šolstva sploh na Goriškem ni veliko podatkov. Najverjetneje imajo prve šole svoj izvor v pokristjanevalni dejavnosti Oblejske cerkve. V začetku 14. stoletja so imeli nekateri župniki na Tolminskem svojega duhovniškega kandidata, imenovanega Skolaris. V Gorici se leta 1471 omenja šulmajster Mates, sicer se v Gorici med 13. in 15. stoletjem omenja več magistrov, ki jih pa ni mogoče opredeliti kot učitelje. O kakvi stanovski šoli ni vesti, pa tudi nekakve druge šolske organizacije. Čeravno so v Gorici
sredi 16. stoletja, kot je ugotavljal komunist Girolamo di Puccia, govorili tri jezike, tre lingve, tedeska, škjava in italijana, so pa učili tri jezike in sicer nemščino, italijanščino in nemščino. Izobraževanje pa je bilo tedaj na zelo nizki stopnji. Razmere so se povsem spremenile v začetku 16. stoletja s prihodom jezikov v Evropo. Njih šolstvo je bilo značilno za slovenske razmere in se za obdobje do leta 1773, ko je papež Klemen XV red obvinil, da ga je papež Pij VII leta 1814 obnovil. Ukinitev jezuitskega reda zaradi razmer znotraj cerkve in zaradi pritiska nekaterih evropskih držav je pomenila tudi ukinitev njih šole. Ta dogodek je sovpadal z interesi države, ki se z dejavnostjo jezuitov niso ujemali. Državna oblast je do 1775 potrdila reformo gimnazij. V Gorici so za jezuite prevzeli šolanje redovniki piaristi in tedaj je bil tudi uveljavljen 5 leti, kasnije 6 letni študij. Po ukinitvi jezuitskega reda pa se je pripravljeno ustanoviti univerze v Trstu, a vendar se tedaj ta namera ni uresničila. Jezuitsko šolstvo je bilo srednje in višje. Osnovno šolstvo so namreč jezuiti prepuščali drugim. Temelj jezuitske vzgoje je bila v protireformacijskem času vračanje in utrjevanje ugleda cerkvi, posebno pozornost so namenjeni učenju klasičnih jezikov, teologiji, zlasti kazuistiki in kanonskemu pravu. Jezuiti so imeli celo po drugo stoletje monopol nad šolstvom v Gorici in so poleg pedagoških zaslug imeli tudi pomembno sled na raziskovalnem področju. Tu meni pater Martina Baučerja iz Sedla na Vipavskem, ki je učil na jezuitski gimnaziji v Gorici in je napisal stavo kroniko Novi Trefolanije. Bil je prvi zgodovinar slovenske rodi, rodu, vendar ne prvi slovenske zgodovinar. Baučer je sodobnik in tudi Gregorij Arbicchio. V njegovem italijanskem priimku so nekateri poznejši slovenski domoznanci videli slovenski priimek Gerbec. Zelo verjetno je Borojev išel Petro pri Gorici, šolil se pri jezuitih pri Gorici in postal doktor filoloških in teoloških ved. Leta 1661 je izdal v Benetkah pedagoško knjigo Premotorium Humane Felicitatis. Sukarnic je bil tudi Janez Žbogar, ki je objavil obširno filozofsko delo Teologija Radicalis, ki je šla v Pragi 1698 leta. V 17. stoletju je živela jezuita predavatelj na jezuitskih šolah širom Evrope, matematik Bernard Čeferin iz Sukarn in filozof Ivan Krasnik Turčin iz Tolmina. S tem se sam tisti, ki so bili visokošolski učitelji ali pa so se ukvarjali tudi za znanostjo, še ni izčrpali. Vse smo omenili predvsem one, ki so bili ali pa ne bi bili slovenske rodu. Čas Marije Terezije se pravi dobro že nekaj od sredine 18. stoletja dalje in začele za reforme, ki so modernizirale Habsburško cesarstvo. Ena izmed teh je bila tudi ureditev državnih in cerkvenih meja na območju Goriške, na katerem je Avstrija mejila z Beleško republiko. Tako sta leta 1751 z ukinitvijo Gredeskega patriarhata nastali Goriška in Videnska nadškofija, ena izmed prvih nalog prvega goriškega nadškofa, Karla Mihaela Atlisa, je bila tudi ureditev razmer pri šolanju bodočih duhovnikov. 8. decembra leta 1757 je bil v Gorici odprt Domus Presbyterialis, izpopolnjevalnica za mlade duhovnike, kasneje se je preoblikovala v 4-letni seminarij Klerikum Goriciense. Ustanova je bila leta 1783 v okviru reform Jožefa II. Nadaljevanje tega Atlisovega semenišča je bilo centralno bogoslovno semenišče, pričelo je delovati leta 1818. Bilo je prva in edina visoka šola na ozemlju avstrijskega primorja, to se pravi v upravni enoti, ki se je začela oblikovati od sredi 18. stoletja dalje in je prenehala za razpado avstrijske monarhije. V Trstu takrat kakve visoke šole ni bilo. Sicer je bila leta 1877 ustanovljena Višja trgovska šola Revoltena. Goriško semenišče je tudi pred 1848, ko se je izvršila reforma visokošolskega študija, podobno kot druga semenišča v državi, ostala škofijski učni zavod. 4-letno šolanje je bilo namenjeno vzgoju duhovniškega kadra
za Goriško na škofijo ter za Tržaško Koprsko, Poreško Pulsko in Krško škofijo. Ljubljanska škofija, ki tudi sodila v Goriško metropolitijo, je imela svoje semenišče. Centralno bogoslovno semenišče je obiskovalo letno povprečno 90% učencev, gojencev. V prvih 50 letih delovanja je vzgojilo 1148 duhovnikov. Uradni jezik je bila nemščina, učni pa latinščina. V pretežni meri so v semenišču obiskovali študenti slovenskega, kar kaže tudi podatek, da je bilo med leti 1818 in 19. letju med desetimi kar 9 rektorjev slovenskega. Znate mi deli Slovencev v profesorskem kadru, omenim naj Štefana Kocijančiča, Rekavska Gorjaka, Janeza Nepomuka Hrasta, Antona Mahniča, Antona Grgočiča in kasneje Josipa Srebrničeka, ki je po prvi svetovni vojni predaval Ljubljanske teološke fakultete. V začetku 19. stoletja se bomo najprej srečali s francosko okupacijo oziroma ilirskimi provincami. Rabe Šosta je tudi pod Francozi ostala v Gorici podobna prejšnjim podobjem. Delovala pa sta po francoskim vzoru urejena gimnazija in licej. Na štek šolah se je v Gorici poučevalo v italijanščini. Po povratku Avstrije je bila spet uvedena 6-razredna gimnazija in ostavlja licej kot začetek visokošolskih računov. V tem času se je povečalo število študentov na univerzah, ne le na Dunaju in Grazu, pač pa tudi drugo. Tudi v Paduvi, takrat je sodila še pod Avstrijo, oziroma pod avstrijski imperij. Torej tudi v Paduvi, ki je v okviru Lombardsko-Beneškega kraljestva delovala univerza. Dr. Karel Lavrič, ki je po drugi polovici srednja osebnost slovenskega politična življenja na Primorskem, je leta 1845 doktoriral v Padovi. V večjem miru pa so univerzo v Padovi obiskovali Italijani. Leta 1848 je dni predrugačila le srednješolski študij, prenesla tudi v reformo univerz. V te študije filozofije so vključili v gimnazije, ki so postali 8 razrede, zato so pa na univerzem ustanovila 4-letna filozofska fakulteta. Leta 1848 je tudi na vsem novih osnovah obudila prezidevanja za Slovensko univerzo v Ljubljani. Njeno ustanovitev je postala del slovenskega političnega programa, se bi povezala s tako imenovano zahtevo za zedinjeno Slovenijo, pa tudi za zahtevo, ko je lahko pravni rad slovenskega jezika v javnosti. Pri tem pa se je pokazalo, da splošno vodilo manj visoko šol, a te kvalitetnejše, ni bilo slovencem vpred. V Ljubljani so bila krajši čas uvedena predavanja iz kazenskega in civilnega prava. Takrat se tudi govorilo o ustanovitvi pravne fakultete v Trstu in praktikant na policijskem ravnateljstvu v Trstu, Ivan Blažev iz Kranja, je oktober leta 1848 predlagal, naj bi se na nameravanju univerzi v Trstu poučevalo procesno pravo v slovenskem jeziku. Tržaška občinska komisija, ki je o tem predlogu razpravljala, je za profesorje tega predmeta predlagala prav Blaževje. Takrat je prvič stopilo na plan vprašanje slovenske univerze na Primorskem. Bilo je vključeno v burne razprave, kako in kje ustanoviti univerze za slovenske in italijanske državljane v avstrijskem državi. Pobude za ustanovitev univerze na Primorskem so seveda sestavni del kasnejšega burnega slovensko-italijanskega univerzitetnega vprašanja. Vprašanje ustanovitve slovenske univerze, pa tudi glednega središča v avstrijskem primorju, se je znova obudilo v 19. stoletju, ko je začelo v avstrijski monarhiji parlamentarno obdobje. Ta problem so na Primorskem reševali 3 akterji. Slovenci so se tu, podobno kot drugod, zavzemali za slovensko univerzo v Trstu. To pomembno vprašanje je bilo vključeno tudi v programe Tabora. Na znamenitem šempanskem taboru 18. oktobra leta 1868 so Združeno Slovenijo povezovali z ustanovitvijo sveučilišča oziroma višje pravniške šole s sedežem v Ljubljani. Akcijo za univerzo oziroma pravno fakulteto so vodili Italijani in svojo zahtevo postavljali na 2 izhodiščnih točkah. Ugotavljali so, da jih je meja, nova meja za Italijo, ki je nastala po vojni 1866, odrezala od Padove, znači Padova je nekako prišla v italijansko mesto. To starodavno ozemno sedišče je namreč taj prišlo v Velino Italijo. Poleg tega so se podobno kot Slovenci sklicevali na 19. ustave, ki je državljano monarhije zagotavljal narodnost pravičenja. Tretja pobuda pa je prihajala od Nemcev,
pokojeni vodja osrednjega avstrijskega statističnega urada, nemški, češki Nemec Karel Černik, se je zaradi bolezni preselil v Gorico. Oktober leta 1866 se je v časopisnem članku zauzel, da bi bilo potrebno po izgubi italijanskih posesti ustvariti na zahodu trdno mejo, nekulturno mejo, ki bi bila močnejša od vojaškega trdnjavskega sistema. Gorica ne bi zato dobila univerzo, novo središče nemške kulture. Černik je predlagal tudi ustanovitev kmetijskega inštituta za meteorološke postaje, bil je namreč promotor pilatice v Gorici pod avstrijski lici. Avstrijska vlada je bila do načrtovanja do univerze v avstrijskem primorju zelo zadržana. Vodja tržaškega namestništva se pravi avstrijske uprave avstrijskega primorja Ernest Herzfeld, ki je želel neutralizirati italijanske vplive na stare izrade Neje, je se zove leta 1867, da bi italijanska univerza v Trstu okrepila narodnostna nasprotja in povečala razdeljevanje slovenskih višjih slovov. Italijanska stran je ostala nepomirjena in tako je bilo po sodbi zgodovine Angela Are vprašanje italijanske univerze v obdobju med letama 1866 do 1914 morda eno temeljih v odnosu avstrijskih Italijanov do Habsburške monarhije in seveda tudi do matične države. Prizadevanja za italijansko univerzo v monarhiji so potekala dolgo in so imela dosti obdobje, nekaj obdobje. Še pred letom 1866 so tiranovski Italijani postavili zahteve za paralelne katedre v italijanskem jeziku na univerzi v Innsbrucku. Kasneje pa se je v italijanskih krogih omenjala tudi Gorica. Tako so italijanski državni poslanci Goriškega državnega zbora 6. aprila 1876 postavili peticijo za ustanovitev pravne fakultete v Gorici. Mesto ne bi bilo za take namene pripravljeno zaradi zemljepisne lege, podnebja, mirnega življenja, možnosti bivanja, zaradi mirnega značaja njenega prebivalstva in zvestoba mesta po slovenski monarhiji. Takih in podobnih pobud je bilo kasneje še nekaj. Med Slovenci so naletele na polemične odmeve in odgovor, ki je bil slovenska univerza mora biti v Ljubljani. V začetku 20. stoletja pa je prevladalo med Italijani stališče Trieste v Nula, Trst ali pa nič. In tako je prepadel vladni predlog za italijansko univerzo v južnotirolskem Veneto. Vprašanje italijanske univerze se reševalo v razpravah dunajskega parlamenta, v delovanju strank in društev ter v pouličnih srečanjih. Znači so bili odmevni oktobrski dogodki leta 1901 in novembra 1903 leta v Innsbrucku, ki so se fizično spopadali italijanski in nemški študenti. Zahteve Italijanov pa so še okrepila prizadevanje Slovencev za lastno univerzo v Ljubljani. Zelo očitno je bilo, da je postalo vprašanje univerze prvenstveno politično vprašanje, ki ni zadevalo narodnostnih razmer znotraj avstroogrske, malo je predstavljalo zunanje politično vprašanje, zaradi avstrijskega odnosa do Italije kot članice Zveze, to je sporazuma iz 1882, sklenjenega med Avstrijsko, Nemčijo in Italijo. Italijanska zahteva za univerzo v Trstu je vzbudila predloge, kako tudi na slovenski strani priti do Trst v reševanje slovenskega univerzitetnega vprašanja. V razpravljanju je posebno tudi goriški odvetnik dr. Henrik Tuma, ki je v članku za revijo Mladina leta 1904 se zauzel za univerzo v Trstu. To mesto je imelo po njegovem boljše pogoje kot Ljubljana. Pokazal je na primer na vzor pri nemških mestih Gettingen in Jena, rekoč, da so imela večja mesta, več pozitivnega za študirajoče ljudino. Tumove besede pa pri mladih niso naletele na veliko odobravanje. Septembra leta 1905 so imeli slovenski študenti v Trstu zborovanje, takrat se niso opredelili za Tumov predlog, odločno pa so bili proti italijanski univerzi v Trstu. Ko se je vlada zaradi krvavih izvedov med italijanskimi in nemškimi študenti oktobra 1908 na Dunaju odločila, da skuša rešiti zato vprašanje, je za ustanovitev univerze v Trstu podelila več različnih plemen. Odločno pa je te ideje razpodoval tržaški namestnik Konrad Neuenhove, ki je ustanovitev univerze svetoval iz podobnega zlova kot je od predhodnik Kellerspeth, 40 let pred tem. Vlada
se je odločila za kompromis in marca 2010. objavila predlog zakona v italijanski pravni univerzi s sedežem na Dunaju, v pravni fakulteti s sedežem na Dunaju. V Vihari razlikovanju in prenovu, med njimi so bili taki, ki so govorili o državski univerzi s slovenskim in italijanskim modelom. In na primer Goriški državni zbor leta 2010. izglasoval resolucijo, da ne se sestavita dve univerzi, ki sicer v Ljubljani za Slovence in v Trstu za Italijane. Reševanje prioritetnega vprašanja je bilo burno in poslanci iz jugoslovanskega državnega parlamenta so grozili z obstrukcijo, če se hkrati z rešitvijo italijanskega prioritetnega vprašanja ne reši tudi problem slovenske ustanove, slovenske univerze. Na velik odmev je začetek leta 2013. naletel predlog računskega odbora poslanske zbornice v Dunaju, da začne s študijskim letom 1915-16 italijanska pravna fakulteta s sedežem na Dunaju. Marca leta 2014 so bili z letnim problemom povezani tudi krvavi izgredi med dijaki italijanske narodnosti in južnoslovanskih narodnosti na Tržaški visoki šoli Revoltela, na Tržaški višji šoli Revoltela. To je bilo pravzaprav zadnje dejanje, a odmevno v zvezi z reševanjem izvedetega vprašanja v avstrijskem obdobju. Preskočil bom poglavje o tem, kaj bo delež Goriške, kakšen bo delež Goriške v slovenski znanosti in stroki, in nadaljujem z reševanjem problema univerze na Primorskem po prvi svetovni vojni. Po koncu prve svetovne vojne je Goriško kot ostale dele Primorske zaseda italijanska vojska. Univerzitetno vprašanje je stopilo v novo obdobje, prav tako tudi probleme osnovnega, srednjega in strokovnega šolstva. Italijanski strani se ni bilo treba več bojevati za ustanovitev italijanske univerze. Osnova za bodočo univerza je bila višja trgovska šola Revoltela, ki leta 1924. postala ekonomska fakulteta. Leta 1938. si je pridružila še pravna fakulteta in tako je dobila Tržaška univerza pravo podobo, ki ima še danes. Ko se je konec julija 1919. z zakonom ustanovljeno sveučilišče Kraljestva Srba in Hrvata in Slovenstva v Ljubljani, je bilo pred Slovenci v krajih, ki je naselila italijanska vojska, še 15 mesecev čakanja, da se bodo v njih državni osnovi odločila mednarodna pogajanja. Nekdanji dijaki Goriške gimnazije, ki so že obiskovali univerze izven slovenskih dežel, so se vpisali na novo ljubljansko univerzo. Njeni profesori, postali tudi nekdanji učitelji na Goriških šolah, med prvi profesor pedagogike Karel Ozdak, kasneje Anton Sovre, profesori ljubljanske univerze, so postali tudi dijaki Goriške gimnazije, kot so bili Mihko Kos, kasneje tudi rektor ljubljanske univerze, fizik Juri Nardin, tudi Bogomir Košnjak, ki je bil že leta 1912. docent univerze v Zagrebu. Prvi doktor ljubljanske univerze je skoraj natanko na njeno prvo obletnico postala za disertacijo o učinkovanju formaldehida na celuloza Anka Majer iz Loše pri Dravi. Meni je zato, da se celote tudi živi ti bave. Leto dni za njo je kot tretji po vrsti postal nova doktor nove slovenske univerze z disertacijo o pismu narodne pesmi Goričan Alojzij Res. Prav res se srečamo skupaj z Ladislavom Anžlovarjem kot avtorja brošure Visokošolski študij v Ljubljani, v Italiji. Pisca sta slovenskim visokošolcem 1921. razlagala italijanski univerzitetni študij, saj se morajo kot novi italijanski državljani odločiti čim prej in predvsem tudi za študij v Italiji. Avtorja sta se v uvodu te brošure kritično lotila germanizatorskega vpliva nemških univerz, a z nekim pomiljem upanjem, da bodo morda italijanske univerze drugačne. Tu stopamo v novo univerzitetno področje, se na tem mestu ni mogoče sporočiti potrebnih osnovnih podatkov o šolanju slovencev na italijanskih univerzah med obema vojnama. Nedvomno je bila v ospredju madranska univerza, na beležki Kaf Foskari pa je učil že omenjeni Res. Delovala so tudi katedra za slovanske jezike in književnosti, prvi letni profesor slovanskih jezikov na književnosti v Italiji je 1926. postal domnotinec za toga kopčine Giovanni Mabel. Sveda so slovenski krčani in tudi primorci obiskovali tudi univerze v takratni jugoslovanski državi drugod po Evropi. Prav tako so vojaki iz Primorske postali učitelji na jugoslovanski višjih šolah. Omeni primer Franceta Messesnela, ki je povezan z Vipavo,
ali pa tudi bolj po Evropi, na primer bo je stal Bole, kanavski vojak, profesor na univerzi v Kampu. Po drugi svetovni vojni se niso javljali kakve zazite pobude za stonale neke nove univerze na Primorskem. V tem razdobju so podobno kot po prvi svetovni vojni še vedno naučuje delo strokovnih delavcev v matični, v domovini in v zamejstvu. V Gorici na italijanski strani državne meje se je najprej umestila Tržaška univerza, ki leta 1986 postala ustanovila svoj goriški polo univerzitarijo z mednarodnimi in diplomatskimi študijskimi smernimi. V drugi polovici 60-ih let, novembra 1967, so ustanovili v Vidmu poseben univerzitetni konzorci, ki je bil zrcalo neuresničenih želja, da bi se tudi glavno mesto Tuganije vključilo v univerzitetno mrežo. In do 1864 so v Vidmu pričakovali, da bo medicinska fakulteta Univerze v Trstu dobila svoj sedež v Vidmu. Pač pred šolskim letom 1968-1969 pričela v Vidmu katedra za tuje jezike in slovstva kot sestavni del Univerze v Vidmu. Katedra je študentov usmerila tudi v študij slovenskega jezika in književnosti. Očitno pa do pomirjenja med Vidmom in Trstom ni prišlo, tu lahko pomislimo na 60. leta, na 90. leta prejšnjega stoletja, na naši strani meje tekma med Koprom in Novo Gorico. Center Furlanije, se pravi Vidim, je še dalje deloval za to, da dobi lastno univerzo, kar se je zgodilo z zakonom leta 1977. Videnska univerza je dobila svoj goriški sedež, polo univerzitarijo, leta 1993. Oba univerzitetna sedeža v Gorici sta nekakšno nadomestilo za študij na goriškem bogoslovnem središču. Ta ne bi bilo reči mogoč, ki je premekovalo Gorico. Kaj lahko povemo o Novi Gorici? O srednjem šolstvu, ki je bilo zastavljeno za ustanovitev goriške gimnazije, je pričel na ravni višjega šolstva delovati začrnjeni oddelek pedagoške akademije iz Ljubljane, najprej v Novi Gorici, potem še v Petrovi Gorici. Pred leti so nekatere gospodarske organizacije ustvarjale razvojne in raziskovalne oddelke in celo inštitute. Bili so tudi poskusi nekaterih višješolskih in visokošolskih študijev, strojništva, ekonomije. Pred tem se dobila Delovska univerza v Novi Gorici. Leta 1976 je pričel na Elektrogospodarskem centru v Novi Gorici delovati oddelek za štiri študije fakultete za strojništvo univerze v Ljubljani. Visokošolski študij pa je pravo podobo dobil leta 1995, natančno 24. septembra z ustanovitvijo prve mednarodne podiplomske šole v Sloveniji s fakulteto za znanost v polju takrat politehnike sedanje univerze v Novi Gorici, ustanovljene sicer 21. aprila leta 2006. Tudi za Novogoriško univerzo velja, da se si pedagoški in raziskovalni delež enakovredna v njenem delovanju. Višje in visokošolske študije so se razvili tudi na nekih večjih središčih zgodovinske Goriške in tu še vedno delujejo, naprimer Ajdovščina in Trilarje. V matični Goriški se je v povojnih letih raziskovalno delo ni odvijalo organizirano. Nekatere večje gospodarske ustanove so imele razvojne inštitute in zaposlovale tudi kadre za znanstvene naslove. Iz teh poskusov niso nastale neke trajnejše raziskovalne skupnosti. Sredi leta 1987 je Zgodovinski inštitut ZRCCZU ustanovil v Novi Gorici svoje raziskovalno enoto v našo raziskovalno postavo. Sledila je ustanovitev regijske raziskovalne enote v Tolminu, inštituta za biologijo ZRCCZU. Na področju kliničnih ved so nekaj nalog opravljala arhivska in muzejska služba, pa tudi križničarska služba. V Novi Gorici izhajate sedaj dve znanstvene področne publikacije, Goriški letnik in izvesne raziskovalne postaje ZRCCZU. Pomemben je tudi del raziskovalni delež Tolminskega muzeja, mestnega muzeja, v Idriji ter Pironovega delija Lahniška. S tem končujem ta predmet, tudi zato, ker je latinščina v grbu Novogoriške univerze kličen quod bonum faustum felix fortunatum crescit universitatis novogoriciensis. Hvala lepa. Gospodu dr. Branku Madušiću se zahvaljujem za dragocen in zanimiv prispevek, ki je segal v zgodovino. Naslednji bo dobil besedo dr. Zoltan Jan s prispevkom Korenine literarne zgodovine na Novogoriški politehniki. Kolega Jana seveda zelo dobro poznamo,
drugim seveda vsi dobro vemo, da je tudi častni član Slovističnega društva Slovenije. Bil je srednješolski učitelj, lektor v Trstu, nekaj časa deloval v Slovenskem sindikatu, no predvsem je bil pa več mandatov tudi predsednik Slovističnega društva Slovenije, zelo zaslužen za ustanovitev slovistične knjižnice in več let urejal in razpečeval slovistično kroniko. No, seveda, predvsem pa je bil moj predhodnik v državnem svetu, kar 4 mandate, to je celih 20 let je upravljal vlogo državnega svetnika v Ljubljani. Je pa tudi eden najbolj zaslužnih za to, da ima danes seveda Novogoriška univerza tudi slovenistiko. Gospod Zoltan Jad, imate besedo. Razvoj visokega šolstva na Goriškem, ki ga je predstavljal zgodovina dr. Zanko Marušič, smo leta 2002, kot je bilo povedali, začeli umeščati novogoriško slovenistiko. Preden smo začeli pripravljati na univerzitetni dodiplomski program z vsemi učnimi, torej, preden smo začeli pripravljati program dodiplomskega študija slovenistike z vsemi učnimi načrti in kvantifikacijami, smo seveda napravili nekaj predhodnih raziskav, o katerih bom spregovoril na koncu, če bo še čas. Sicer pa bo temo nadaljevala kolegica dr. Katja Mihurko-Komiš, dekanja komunistične fakultete. Najprej je bilo treba razmisliti posebnosti tega dela Slovenije, da bi ugotovili izzive in zaznali odprta vprašanja humusa, iz katerega naj bi črpalo svoje življenjske sokove novo slovenistično središče. Treba je bilo opredeliti geopolitične meje in značilnosti prostora, ki je postavistika delovala. Drugič, povzeti posebnosti literarno-zgodovinskega dogajanja na predelu Slovenije. In tretjič, inventarizirati dosedanje literarno-vedne raziskave in njihove nosilce. Pri obravnavi prvega sklopa vprašanj naj velja najprej omeniti, da se je prvi dan tega našega slavističnega kongresa začel na Krajinskem in ne na Primorskem. Dežela je namreč mimo geografskih značilnosti dolgo segala do Hublja, ki teče na robu Ajdovščine. Današnji podnavnost, tam čez cesto, ki je bil nekoč Šentvid, kraj, že ne pokoj imenovali po svetnikih, tam je deloval Bogatija Vrtovec, kot smo že omenili, torej ta kraj pa je spadal, je bil enklave Goriške, goriško-gradiščanske grofije. Izraz Primorja, ki je do danes skoraj da izrinil in usporedna poimenovanja, se je namreč uveljavil kot oznaka za vse, kar je slovenskega ostalo v Italiji v prvi svetovni vojni, oziroma po rapalski pogodbi. Čeprav gre za zelo raznoliko področje, ki sega od zasneženih Alp, Idrije, Srbljanskega, vključuje velik del Notranjske in Krasa, ter sega vse do sončnega Mediterana z mesti, v katerih prevladuje italijansko prebivalstvo, a so sredi slovenskega sveta. Tudi v Gorici, kulturnem, upravnem in gospodarskem središču, s tako imenovane Severne Primorske, slovensko prebivalstvo ni v večini. In čeprav se že leta 2001 navaja, da je to ime slovansko, tako kot njegovo zaledje, ki je po drugi svetovni vojni pripadalo Jugoslaviji. Mesto je ostalo po čudnem naključju na mirovnih pogajanjih v Parizu v Italiji. Državna meja je postala dokončna šele z osemskimi sporazumi, ki so jih potem verificirali in priznali in jim priznali veljavnost tudi po osamosvojitvi Slovenije. Ne smemo pa pozabiti, da je bila meja med Jugoslavijo in Italijo po londonskem sporazumu 1954. leta najbolj odprta meja med vzhodom in zahodom, med vzhodom in zahodom Evropo. Čeprav je življenje zelo različno na eni strani in na drugi strani meje. Vendar povezi in povezave med duhovnim ustvarjanjem
so pa vse pletle in tkale naprej. V to primorskost se seveda slabo vključuje Beneška Slovenija, Rezija in Kanalska dolina. Vendar so skoraj da močnejše centrifugalne kot centripetalne sile, ki skušajo zagotoviti lastno identiteto tudi ostalih pokrajinskih mikrokosmosov na tem delu Slovenije. Tako imamo Bolčane in Kobariško, pa Šentviško planoto, pa Idrijsko, pa Cerkljansko, pa Trboveljsko planoto, pa Brda, pa Goriško, pa Vipavsko, pa Postojnsko, Pivsko in vse do vaških zvonikov. Zgodovina je namreč ustvarila mnoge posebnosti goriškega prostora, na kateri, med katerimi najbolj izstopa romansko-slovanska zahodna meja z vsemi pozitivnimi in negativnimi učinki. Pozitivni je omogočil pretok med informacij in ustvarjanja med romanskim in slovanskim svetom. Negativno pa je seveda ta narodna ogroženost, ki je bila tudi dejavno uresničena med fašizmom. Ta zahodni del Slovenije, ki je torej obsega večji del Posočja in Goriške, je zgodovinsko ozemlje, katerega nastajanje je povezano s srednjeveško-goriško grofijo in pozneje vse do 1918. leta z avstrijsko samoupravno enoto deželo goriško-gradiščansko. Značilnost tega ozemlja je pestra narodnostna in jezikovna struktura, dobra tretjina romanskega prebivalstva, to so Italijani in Furlani, in slabi dve tretjini Slovencev. Narodnostna meja je vse danes natančno zarisana, le prebivalstvo glavnega deželnega mesta Gorice je mešano. V njem prevladujejo Italijani. Kljub temu so Slovenci v dobi narodnega osveščanja, ko smo slišali posebno od druge polovice 15. stoletja, zato takrat so želeli v Gorici ustvariti svoje središče. V teh prizadevanjih je bila Gorica na Slovenskem le malo za Ljubljano in Celovce. Z tega vidika je v določen čas celo prednjačila pred Trstom, da o Kopru, Izoli, Piranu ne govorimo, kajti tam je bilo seveda italijansko prebivalstvo. Po letu 1947 je neposredno v državni meji na popolnoma praznem prostoru dobesedno na poljih začelo nastajati novo mesto, Nova Gorica, ki skuša prevzeti vlogo starega središča, a so razmere zelo raznolike in mnogopomenske. Med drugim tudi zato, ker se je narodnostno mešano področje na zahodu v dobršni meri končala z državno mejo. Nova Gorica je s svojim okolišem najzahodnejši del strnjenega slovenskega etničnega ozemlja na stičišču z romanskim jezikovnim svetom. V tem delu Slovenije ne živijo Italijani. Onkraj državne meje pa živi slovenska skupnost, in sicer na italijanskem delu Goriške ter v vitebski pokrajini, ki so Slovenci z Beneške Slovenije in Kanalski dolini. Razmere so tudi torej povsem drugačne kot v južni Primorski, s katero nas druži praktično le skupna škofija, pa še tja le zato, ker v Istri primikuje slovenskih duhovnikov, ki bi bilo skoraj nemogoče zagotoviti slovensko duhovnike brez goriških duhovnikov. Severni del nima prav veliko stikov z južno Primorsko, vsekakor bistveno manj kot s kraji, ustanovami in ljudmi, in dogajanjem neposredno v državni meji. Razmeroma malo je vezi in sodelovanja med jugom in severom, tudi na umetniškem ustvarjanju, pri znanstvenem raziskovanju, gospodarskem sodelovanju in tako dalje. Od tu, iz Nove Goričke, prej pridemo v Ljubljano kot v Koper, pa če potujemo čez Kras ali pa v italijanski strani. Te razlike v perspektivi iz središča, domačinskega gledišča, to se je na nek način odražalo tudi v dolgotrajnih snovanjih tretje slovenske univerze. Se je dolgo ostalo nedorečeno, ali bo nastala ena ali dve univerze, ali bo njim zgje bo njim sedež in koliko kampusov bomo razvijali. Tu so se te okoliščine, v katerih so nastajali pojavi, ki bi morali zanimati tudi slovenistiko. Čeprav še ni bila povsem razdelana, in ni pa nova teza, da povezuje tukajšnje literarne ustvarjalce kljub različnosti nekatere skupne poteze, ki jih je težko definirati, a jih je mogoče prepoznati.
Ena izmed takih izstopajoči skrbnika za slogovno prefinjenost, ki marsikdaj spominje na manierizem, pa ne gre za Gregorčičevo pojemanje forme, za Preglijevo brskanje po zgodovinskih izrazih, za Kospančev pretehtan modernizem ali za katerega drugega ustvarjalca, ki snovi motive črpa iz svojega mikrovega okolja, istočasno pa se ne zadovolji s preprostim izražanjem. Tak nosi tudi recimo Alojz Gradnik svojo poezijo in svojo odprtnost do romanskega sveta. Raznoliko literarno ustvarjanje na tem območju razznamuje tudi razdvojenost med lokalnim partikularizmom in nacionalnim ter nadnacionalnim svetovljanstvom. Vidni svetov v delih posameznih ustvarjalcev od Svetokriškega, Staniča, Gregorčiča, Javza, Trinka, Gradnika, Kosoveda, Preglja, Belka, Kosmača, pa tudi Cirila Zlobca, Ljubke Šorli, Danila Lokarja, Saše Guga, Pavle Zidarja, Borisa Ljubkiča, Vilme Purič, Vilme Prin in drugi. Tudi številni literarno-zgodovinski pojavi, ki imajo dovoljenje v tem prostoru, potrjujo tezo, da imamo tu posebno območje, ki je neločil sestavni del slovenske literarne zgodovine, a je istočasno svojo partikularnostjo dopolnjuje in dodatno osvetljuje. Tukajšnja govorica je na primer vplivala na koncept normiranja knjižnega jezika, kot ga je zagovarjal Sebastian Krelj, ki je doma iz Vipavske, ki so ga v kljub njegovi mladosti zelo cenili tudi na svetniki jutra. Pri razvoju slovenskega kritikarstva ne moremo imeti Janeza Svetokriškega in slovenskih kritik prvega goriškega naškofa Karla Mihaela Adamsa, ki jih je analizirala goriška literarna zgodovinarka Lojzka Bratož. Nanje jo je opozoril italijanski zgodovinar Silvo Krvaca, ki je v veneških arhivih odkril zanimive dokumente o Trubarjevem delovanju na Goričkem. Leta 1486 se je pripravil baron Žiga Herberstein, diplomat, fotopisec, kartograf, ki je svojimi moskovskimi zapiski Evropi razširil obzorje na slovenska prostranstva. Čopova pisma Goričanov Savo je odkril goriški profesor Franz Xaver Zimmermann in na nje opozoril v Ljubljani delujočega Heidelca Augusta Žigona. Tu so potekali srditi ideološki in literarno-nazorski spopadi, ki jih so jih vodili Mahnič, pa Pregrad in drugi. Tu na Goričkem je izhajala številna in raznolika periodika in knjige, ki so jih izdajale kreirali na slovenski založbi. V Gorici je šel maturanski zbornik na razstavnju. Uredil ga je Mura, ki se je, ne glede na stereotip, oplašnem in tihem mladeniču, temeljito skregal založnikom Andrejem Gaboščkom, goriškim mogovcem, primerljivim z ljubljanskim Blajbajsom, a je vseeno uspel predstaviti generacijo moderne. V Gorici je bil srečko posobel ena izmed svojih izvoljenih, Franco Vit, s katero se je strastno dopisoval pesminjo, v njegovi vesni hiši v Domaju pa se je ohranilo še marsikatero pismo. Že teh nekaj upozoril na tukajšnje literarno življenje kaže, da ta prostor potrebuje tudi dodatno literarno raziskovanje, ki se sporadično pojavlja že v preteklih stoletjih, čeprav vse do 80-ih let prejšnjega stoletja tu ni bilo slovenskih znanstvenih inštitutov. Prve so se začele razvijati šele razvojem študija slovenskih književnosti jezika na Tržaški Videnski univerzi, ter kasneje z nastankom novih slovenističnih središč v Kopru in Novi Gorici. Zato je veliko talentiranih strokovnjakov življenje odneslo v druga središča, kjer so možnosti za uspešno poklicno pot večje. Primer z primorskega prostora tako izhaja plejada visokošolskih učiteljev, ki so delovali na tujih univerzah ali sorodnih znanstvenih ustanovah in so se ukvarjali z literarnimi vedi. Urednik slovenskih narodnih pesmi, Karlo Štrekl, z Gorjanskega, to je z vasi blizu Štanjela, je bil privatni docent na Dunaju, nato pa profesor za slovansko filologijo v Gradcu, danes pa se po njem imenuje nagrada s področja filologistike.
Bruno Guiron iz Beneške Slovenije učil slovenščino v Padovi in Neaplju že na začetku 20. stoletja. Alojzij Res, ki smo že omenili, je učil v Benetkah, kjer so nastali njegovi prispevki o slovenski literarni zgodovini za italijanske enciklopedije ali pa tudi mednarodni zbornik antoloških prispevkov pišel v Gorici. Janko Ješ in Srečko Renko sta delala na diverzi La Sapienza v Rimu, kjer je bil pred premestitvijo na Tržaško univerzo nekaj let pogojevni profesor za slovensko književnost in jezik tudi Tržačan Miran Košuta. Danes pa poleg rektorjev tam uči tudi Marija Vidovec. Martin Jemlikar je prišel v Trst kot politični emigrant. Po ponovnem študiju, ker mu niso priznali ljubljanske diplome, je vrsto deloval na univerzah v Padovi in Vidmu, kjer je delovala tudi Vojska Bratoš, ter Teodora Feluga Petronija, ki bodil Matija Bogdanovičiča in drugi slovenski slovisti. Na Filozofski fakulteti v Ljubljani je kot višji predavatelj za slovaško književnost in jezik deloval v prvačni rojen Viktor Smolej, je med drugim pripravil dva gledališka leksikona, za slovensko matico pa napisal 7. zvezek zgodovine slovenskega slovstva. Uredil je tudi izbrano delo satirika Ivana Roba iz Šepetra pri Gorici. Svoje delo pa je zakrožil z nedokončano serijo člankov o pomanjkljivostih in spodrsljajih literarno-zgodovinskega pisanja, ki jo je začel objavljati v jeziku in slovstvu 1985. leta. Na istej fakulteti sta delala tudi profesor Antoni Cvir, ki je rojen v Žagi, in sokalc Dušan Pirjevec. Iz Sokana je tudi Igor Saksida, profesor na Pedagoški fakulteti v Ljubljani. Na Inštitutu za slovenski jezik znanstveno-raziskovalnega centra SAZU-ja je med drugim deloval tudi Lino Leviša, rojen v okolici Divača. Imel je odločilno vlogo pri nastajanju zgodovine slovenskega slovstva v 7. zvezki. Na Inštitutu za literarne vede je zaposlen Marjan Dolžan iz Dolnje Košane, prvi do Pivke. Raziskovalec Ivana Preglja in sodeloval pa je tudi pri večini raziskovalnih projektov te ustanove. Na znanstveno-raziskovalnem centru SAZU je bila do pokojitve zaposlena tudi Frančiška Butova iz Postojne, ki je poleg dela pri slovenskem biografskem leksikonu objavila več študij z področja primerjalne literarne zgodovine. Josip Punta, August Žigon, August Pirjevec, Mirko Rupel, Karol Mozor, Tešek Do so dolga leta delali v Narodni in univerzitetni knjižnici v Ljubljani oziroma v njenih predhodnicah. Med proučevalci tega prostora ne gre prezreti raziskovalcev literarne zgodovine, kot so Andrej Bogdav, Milko Matičetov, Pavle Marku, Marijan Bresar, Marija Cenda, David Bandar, Maja Melinc, Glekuš, Tatjana Rojc, Martina Morkov, Ana Morkov, Vita Žerjav, Kovin, Ines Crnkov, Balčar, vendar ta seznam še zdaleč ni popoln. Za primerjavo, v primorsko-slovenskem biografskem leksikonu je na 2811 straneh objavljeno skoraj 4500 gestov in med temi je slavistov kar v precejšnji meri, pa jih ne bi našteli v njih vse. Poleg ostalih poklicnih dolžnosti so naš, predvsem na poklicu v šolah, so se raziskovanju posvečali tudi kolegi, ki so zaradi različnih razlogov, ki so mogli dospeti do znanstvenih nazivov, ali pa so nadaljevali tudi šolo po diplomski študiji. Na Ajdovskem je srednješolski profesor Stanko Janeš prispeval 7-krat ponatisnjen pregled slovenske književnosti. Nekateri je pripravil z Miroslavom Raubarjem in je usodoboval tudi pregled jugoslovanske književnosti. Dolgo leta se je uporabljal kot učbenik na srednjih šolah, čeprav je bil kritično ocenjen, predvsem pa ni bil sprejet kot doktorska teza. Med dijaki je bil seveda bolj priljubljen Janežičev priročnik vsebine slovenskih literarnih del, ki je doživel 5 izdaj, čeprav je strokovno javnost zbudil polemike, ali spodbuja branje, ali daja dejanje potuho, da se izognemo obveznemu v domačemu branju. Tudi v novejšem času iz vas šolnikov izhajajo nekateri literarni zgodovinari, kot na primer Janez Dolenc, urednik zbranih del Ivana Preglja,
ki je pripravil tudi monografijo o njem in poleg slovstvene folkloristike raziskoval tudi vrsto primarnih virov. Profesor na Idrijski gimnaziji Vinko Cuderman je doktoriral kot metodik pouka slovenščine in prispevil več strokovnih priročnikov. Na področju knjižne didaktike so ustvarjale številna dela srednješolski profesori, ki so končali po diplomski študij, kot naprimer Marija Mersina, Zdenka Blaško iz Zajdovščine, sem priseljen Marija Štrancar, Zora Božič in še kdo. Dolgoletni ravnatelj gimnazije v Postojni, kasnejši svetovalec za slovenske šole slovenskim učnim jezikom, Silvo Fatur, je med drugim objavil 8 samostojnih knjižnih del s področja literarnih ved. Kako pomembna je univerza za razvoj strokovnjakov, kaže razmere onstran državne meje. Po skromnih začetkih razvoja študija slovenistike na Tržaškem in na Videmski univerzi so se Martin Jelnik, Lojska Bratoš, Marija Pirjevec v Trnuto, Trnuga Petronja, Mara Poldini in Debelju, Neva Godini, Robert Peterost, ti so bili prej zaposleni kot srednješolskih profesorjih in so se potem začeli ukvarjati z znanstvenim delom. Na obeh univerzah so se slovenski pridružili tudi tuji raziskovalci slovenske literarne zgodovine, naprimer Romeo Kolumbijati, Umberto Urban, Sergio Bonassa, Armando Bresan, Nikolaj Mihajlov. Po razpadu Jugoslavije pa se je kot koordinarec za srpsko in hrvaško književnost habilitirala za redno profesorico Marija Mitrović, ki je prišla iz Beograda, a njene korenine segajo v Vipavsko dolino, znanstveni doktorat pa je bila v Ljubljani. Vse te razvejeno delovanje ni imelo ustreznega sogovornika na slovenski strani. Zato predstavlja delovanje obeh univerz v Kopru in Novi Gorici ne le širjenje, pač pa tudi ohranjanje kulturnega in strokovnega vpliva v slovenskem nacionalnem prostoru. Pozornost zbuja dejstvo, da prva leta delovanja slovenističnih centrov v Kopru in Novi Gorici domala ni nobenega primorskega visokošolskega učitelja stalno zaposlitvijo na teh univerzah. Izjemo predstavlja Vida Budovič, ki se ukvarja predvsem z mladinsko književnostjo in didaktičnimi vprašanji, ter Igor Srksida, ki pa na koprski humanistiki le gostuje kot večina profesorjev na visokošolskih ustanovah. V domači strokovnjaki znanstveni nazivi, kot naprimer Vita Željav-Polin, Ana Doroš, so se habilitirali kot univerzitetni učitelji ali znanstveni sodelavci šele več let kasneje ali pa tega še doslej niso uspešno niso dosegli, kljub uspešno zaključenemu po diplomskemu študiju in številnim objavam, kot naprimer Zoran Božič, David Vandel, Matej Kragrvič, Jan Dranka, Crvoli in še kdo. Se pa v novejšem obdobju pojavlja obraten proces kot v preteklih letih. Prej so Goričani nahajali na tuje univerze, sedaj na tukajšnje univerze se vozijo predavati profesori iz drugih univerz, kar seveda postavlja vprašanje o mestu in vlogi univerz v tem prostoru. Okoliščine, ki so pripeljale do uvedbe, do ustanovitve novogoriške slovenistike, povzročajo, so zanimive in zapletene. Preskočimo tisto, kar je že omenjal dr. Marušič in spomnimo, da se je slovenistika z novogoriška univerza razvila iz politehnike, ter tipično tehnične znanstvene ustanove. Univerza je postala 2006. leta, vendar je 2004. leta v Novi Gorici nastalo tudi visokošolsko raziskovalno središče Primorske, ki pospešuje razvoj na tem področju. Obe ustanovi v majhnem mestu delujeta druga mimo druge. Nastanek dveh krovnih visokošolskih ustanov v manjšem mestu odstira nekaj dilem. Politehnika je vse skozi poudarjala svoj politični značaj in odklanjala, da bi postala množična univerza. Dejansko je v predanih vodstva postalo bistveno več nerealiziranih študijskih programov kot tistih, ki potekajo. Na
področju humanističnih disciplin je zavračanje še bolj vehementno, ker je dolgo veljalo, da bo Nova Gorica razvijala naravoslovne discipline, v Kopru pa bodo nastale družboslovne in kar je povezano z njimi. Kasneje so se nesoglasja večala in Politehnika ni več sodelovala pri dolgoletnih pripravah, ki so vendarle pripeljale do ustanovitve univerze na Primorskem v Kopru, na kot je prikazala Lucija Čok v svoji monografiji. Po meni znanih okoliščinah so se pri tej odločitvi na Politehniki uklenili šele, ko je začela delovati univerza na Primorskem. In takrat so sklenili, da se upelje slovenistični program, menda zato, ker so se zgledovali po ameriških politehnikah oziroma univerzah, ker študentje tehničnih ved morajo v svoje študijske kurikule vključiti tudi nekaj humanistike, da niso preveč tehnocistično usmerjeni. Istočasno so nekateri akademski krogi zaradi prej omenjenih narodnoobrambnih razlogov po tretji slovenski univerzi dajali prednost Novi Gorici. Tako je s podporo Matjaža Kmeca, tedanji predstojnik Politehnike, Boštjan Žek prodrl s predlogom, da se uvede slovenistika. V ta čas je opazal tudi zaključek velikih slovenističnih jezikovnih projektov, ki so potekali na znanstveno-raziskovalnem centru SAZU-ja. In nesoglasja direktorja Otta Lutarja z Univerze na Primorskem. Tako ni slučajno, da danes deluje fakulteta za humanistiko tesno povezana z znanstveno-raziskovalnim centrom SAZU-ja. Tako je popustil tudi Danilo Zavrtanik, osrednja osebnost Politehnike, in 2002. imenoval ekspertno skupino, ki je zbrala širok krog sodelavcev in potencialnih učiteljev na različnih predmetnih področjih. Težišče programa je bilo na literarno-vednem delu in usmerjenem neposrednim sosedom v tem prostoru. Program, ki je za ugrajenimi nastavke omogočil tudi razvoj drugih disciplin, je bil objavljen in tiskan, predstavljen pa tudi na Ljubljanski mariborski slovenistiki ter na kongresu v Lendavi. Šele 600 leto je bil javno priznan in verificiran po verifikaciji prehitev koprskih program. Tako da je obstajala nevarnost, da bo naslednje nekaj več potrebno. No, izkazalo se je, da sta oba potrebna in da lahko oba delujeta. Novogoriški program je bil tretji univerzitetni dodiplomski program, če ne upoštevamo tistih, ki so se razvijeli v tujini. Naslednje akademsko leto je štekl študij skupno z različnimi težavami in nesoglasji, tako da so začeli odpadati predavatelji, med njimi tudi snovalci programa, na primer Matjaž Mesel in še drugi. Vodenje je prevzela nič kriva sodelovka inštituta za slovenski jezik Flana Ramovša Aleksandra Bize, za njo Polona Gamba, zaposlena na Inštitutu inštitutu in kot četrta, kako je Mehurko Koniš, ki je sedaj dekanja humanistične fakultete. Poleg materialnih pogojev za delovanje, naprimer sredstva za nastopovne literature, zakritje stroškov na udeležbo pri znanstvenih sestankih in tako dalje. Poleg tega pa tudi formalistično-birokratski zahtev, na univerzi se namreč vodi obvezna prisotnost in registrira v registratorju, potem so tu še brezplačne dodatne obveznosti in tako naprej. No in tako, da potem sam nisem mogel sprejeti tudi ravnanja predstojnika ustanove. Še preden je program stekel, so pravili njegovo pedagoško smer, češ da Politehnika noče postati množična študijska ustanova, pač pa edina elitna, znanstveno-raziskovalna in prav manj se še študijska ustanova. Dokončno sem se pa poslovil o pripravi prehoda na bolonski študij. Čeprav je bil literarno-vedni del programa pripravljen do enake stopnje, so pri verifikaciji dali prednost nadaljevalnem modelu na področju jezika, tako da bi bilo mogoče na drugi stopnji študirati le to smer. Nisem pa bil edini, ki se je poslovil, pa ne le zaradi nesoglasja s kolegi,
ki jim vsi privoščimo čim uspešnejše delo pri izpolnjevanju zahtevnih in odgovornih nalog ter pri borbi za svoj prostor pod soncem. Vse ostalo je pa prispevku, ki je že objavljen, da ne bom predolg. Hvala lepa. Torej, mislim, da je svoj... Model Focus. Ja, Model Focus.